Ste vedeli, da bi lahko eno uro toplote, s katero sonce greje zemljo, pretvorili v toliko energije, da bi se z njo lahko ves planet oskrboval celo leto? Žal trenutno lahko izkoristimo le 1/1000 % te zelene energije. V prihodnosti pa je bomo vedno več. Lastniki hiš v Sloveniji so se dobro odzvali na možnost samooskrbe z električno energijo. Kaj pa, če imate stanovanje v večstanovanjski stavbi? Tu na Jesenicah imajo prvo sončno elektrarno za samooskrbo na večstanovanjski stavbi. S tem so stanovalci, ki živijo v bloku, dobili enake možnosti kot tisti, ki živijo v hišah. Čas je, da spoznamo to posnemanja vredno zgodbo. Gospod Jelenc, Jesenice na prvi pogled ne delujejo ravno kot idealna lokacija za postavitev sončne elektrarne. Kakšne pogoje v resnici rabimo za to? Za to lokacijo, kjer smo tudi naredili poizvedbe glede mikrolokacije in osončenja, je zgolj 5% nižja kot recimo na območju Kranja oziroma celo samo 15% nižja kot pa recimo v obalnem pasu. Sami podatki, ki smo jih pridobili nekako za to mikrolokacijo, kaže, da bi lahko proizvedli okrog 1000 kilovatnih ur na kilovat inštalirane moči te sončne elektrarne, kar pomeni dejansko le zgolj 5% pod povprečjem cele Slovenije. Kakšne so glavne značilnosti sončne elektrarne na večstanovanjskem objektu? Kakšna je razlika med tem, če se postavi na eno družinski hiši, na primer? Mi smo začeli z izgradnjo najprej sončnih elektrarn na individualnih hišah. To je tudi dejansko omogočala prva verzija uredbe o samooskrbi. Stanovalci v večstanovanjskih objektih niti niso imeli možnosti investirati v take projekte. Se pravi, v sredini leta 2018 je zakonodajni organ nekako že umestil v spremembo uredbe, da večstanovanjski objekti lahko participirajo v tej samooskrbni schemi. To je bil tudi trigger za GEN-I, dejansko, da smo zagnali projekt, se pravi pilotni projekt, izgradnje na večstanovanjskem objektu. Kaj so bistvene razlike? Če gledamo procesno, pri samem pridobivanju dovoljenj, procesno niti ni bistvene razlike. V konkretnem primeru gre tukaj za 23 stanovanjskih enot, se pravi najmanj 23 lastnikov, če tako pogledamo, kar seveda dejansko podaljša sam rok pridobivanja dokumentov in dokumentacije. Moram pa tudi povedati, da pri tem projektu niti en dokument še ni bil sproduciran, niti narejen, ker takega primera v Sloveniji še ni bilo. Kakšna je bila pa tukaj investicija in kako kaže s povrnitvijo investicije? Poglejte, tukaj smo rekli, da smo postavili sončno elektrarno z nazivno močjo 37 kW. Kar pomeni dejansko, to je investicija v znesku 36 600 €. In če to razdelimo potem po ključu delitve, je bil znesek investicije za posameznega lastnika stanovanjske enote nekje med 500 in 3000 €, glede na ključ delitve, ki smo ga postavili skupno z stanovalci v tem večstanovanjskem objektu, kar pomeni povprečno na stanovanjsko enoto, glede na to, da smo omogočili plačilo na 84 obrokov, 15 €. Se pravi v razponu, kot so prej rekla, po ključu delitve, med 5 in 30 € na posamezno stanovanjsko enoto. Ob tem pa bi poudaril, da stanovalci te večstanovanjske stavbe privarčujejo 4500 €. To govorimo za celotno stavbo, kar pomeni, da dejansko se obrok električne energije zniža, in s tem prihrankom dejansko poplačujejo investicijo v sončno elektrarno. Gospod Zajevič, vi ste glavni pobudnik in motor energetskih rešitev v tem bloku. Povejte nam malo, kaj vse ste naredili, pa kakšna je bila pot do tega? Naš prvi projekt je bil toplotna črpalka, drugi projekt je bil fasada, prenova fasade, tretji projekt, ki je bil v bistvu pa se mi zdi najbolj pomembne, je pa sončna elektrarna. Postavitev sončne elektrarne. Kako ste ljudi prepričali, tiste, ki so najbolj dvomili? Najtežje je bilo starejše prepričati. Ne? Še tiste dva petka, ne? Se veste. Investicija za 30 let, poplačilo v 8 letih oziroma 7, pardon. Njih je bilo malo težje prepričati, ampak
Uspelo mi je to, ker smo takrat enotno skupaj šli zaradi toplotne črpalke, smo tudi tle sem isto poudaril, da gre za nekaj pozitivnega, da nekaj v bistvu pokažemo Sloveniji, kaj se da narediti, dvigati kupno moč na tej mikrolokaciji, pa da znamo skupaj stopati kot neka enota. A je kaj primaknila tudi država? Seveda, jaz bi tukaj rad poudaril to, ne, da ni potrebno iz svojega lastnega žepa tudi centa dati za to, za početek investicije. Ne. In da je v bistvu država poskrbela za nas lastni delež tega financiranja in to je bilo 20% pač od Eko sklada. Podobnih takih objektov je v Sloveniji veliko. Jaz pozivam vse, da nekako najdejo nek razum, da se povežajo med sabo in da nekaj naredijo dober zase in za okolje. Sonja, koliko časa ste živeli v tem bloku? 32 let. Od 87. leta smo v bloku, ampak smo imeli že tudi 5 velikih investicij. Aha. Ja. Te prvo, kar smo naredili, nam je branje tamle pripelo, da smo se odločili za toplotno črpalko, ker smo fej zdrago toplo vodo plačevali. Potem smo pa to začeli odplačevati, smo skoraj v koncu šli, smo se lotili pa strehe. Da bomo zdaj lahko sončno energijo gor. Tako? Ja. In kako ste vi najprej odreagirali, ko so prišli z idejo, da bi na strehi imeli sončno elektrarno? Branje pride, pa prav. Jaz sem se pogovarjal, pa malo sem se pozanimal za sončno energijo. In prvo vprašanje vrnem je, koliko pa to stane? Koliko nas bo pa to koštal? In res, Branje prav, to bo geni na redu in mi plačujemo elektriko, ne za toplotno. In smo so tako naredili, da ti znar se plačuje za obroke. In kako je zdaj? A so rezultati? Tako je. 7 let imamo mi za odplačevati. In te iz telih 7 let mi namo to imeli. Upam, da bom jaz tudi če to doživela, da bom to imela. Če ne bojo pa tisti, ki bojo za mano dobili stanovanje, bojo pa tisti imeli. Lepo, zeleno, električno energijo.